Stvar številka 111. To epizodo podpiram mimo vrste. Sej dosti simpel. Rolko, skate ali pa longboard rabi praktično vsak od nas. No pa tudi čelado pa ščitnike. In čisto vse to najdeš na mimo vrste. Klemen Bučan. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to zmoh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj. Klemen Bučan, TV voditelj, radijski voditelj, stand-uper, predvsem pa najboljši skater, kar jih jaz poznam. Najboljši, aj Maček boljši? Ker Maček? Mateuš Maček. Ne. Ni, Filip Flisar? Slabši. A teh, ki si naštel, sem vseh boljši. Torek sem bila, danes je petek, v glavnem vmes jaz nisem nič treniral, kaj ti doletela me je bolezen, ni covid. In zdajle so na pump treku. Lepa žoga. Kaj reč? Da si se naveličal življenja brez bolečin in da si se odločil iti kar po treh dneh od prvega trenutka na skejtu na pump track in ne bo lahko. Tako da mislim, da je zelo pogumno, ne, da se je odločil to proba, dlje, kaj da tretjega ovinka na opršu naenkrat, da se bo treba ustaviti. Ok. Bo videl. Ne jamram, iščem rešitve. Kaj pa to, da se jaz vozim s skirojem kle po tem pump tracku? A je, to se voziš? Ja. A, to je a ti pokažem? Ne, ja, to je pa prednost, ja. Ok, gledaj ti pokažem, čak. Pa me boš malo posnel, kako grem s skirojem. Jože na skiroju. To je sicer smrtni greh za nekoga, ki hoče skejto, da je zdaj na skiroju, ampak kva? Kaj naj ti rečem, no? Lega. Dobar Jože, v redu je, vzamem delno nazaj. Imaš občutek za ride the wave, a ne? Ride the wave! Najbrž ne bova začela, da jaz takoj cel krok odpelem. Ne, najprej bova probala, kako se sploh pumpa. Tako da bova šla zdaj najprej na neko easy linijo, tole okay. Ne pretežko linijo, naravnost. Opa! Temu tudi drugače v skejtenskem žargonu pravimo joške, a ne? Čak, joške, da bo kažel. Ja. Leva, desna. To so super joške za ogrevanje. Ti šel odkle, ne? Grem jaz odkle. Prav! Yes! Ja. Joj, strah me bo. Več imaš brzine, več imaš ravnotezje, lažji bo, boljš bo, lepš bo. To je tudi Niki Lauda rekel, poj pa... Gremo, Jože! Bravo, vidiš, dober. Oh. Ha? Kva? A to snemal? Vse nisi, ne? Ok. Malo sem še na lot. Čim bolj mehko. Predstavljaj si, kada sem malo zapohan, čeprav verjetno nis ne, ampak... Nič še nikoli probam. Pre kolena in gremo. Kaj delava? Dej nauč me. Še enkrat grem to isto. Vrat! Yes! Daj gremo naprej. Jaz sem pa zmatral zdaj. Jaz vam moram bojati, da meni osebno se zdi, da mi gre noro. Ne, drugače ti gre res dobro. Kaj pa vi mislite? Napišite spodaj. Jaz sem kar moro začaral. Ti si mislil, da bomo več padala, ne? Ja, upal sem, da bo bil tako spektakularno na hrbe, zato sem rekel, da daj to želo gor. Kar nekaj. Ok. Sorry. Ok, zdaj debata, če bi mogoče se osredotočila sam na tale manjši del koloparka. Ja. In bi ga lahko neskončno furo. Ja, neskončno, za zmeri. Po moje ti bo šlo, veš, ker se da, tako da po moje tole je ful dobra vaja, zato ker ti leži tale, ti imaš to backside, jaz pa frontside. Če slučajno kdo našteka ta frontside, backside, pinta je v tem, da se lažji nagibaš naprej, proti na tako, kot na hrbata, ne, in unga dela obrata sploh ne obvladam. Po moje sem malo preveč si trd, pa malo premalo se nagneš, pretrd si pa premalo s telesom žrtvuješ na klona. Bravo! To je skoraj neke vrste vibrator, ker sem zvozil en krok. Kva predlagaš, kva zdaj naslednji korak? Celo moraš sfurati s tem, da ti dam eno življenje. Se pravi, da enkrat v mes se lahko ustaviš ali poženeš z nogo. Gle, je prva zanka, ki jo je Jože zvozil brez težav. Imaš ga, še en življenje imaš ga, daj! To je ta življenje, zdaj pa pazi, kako boš porabil. Življenje si porabil, zdaj le. To je nora, kar še en krok, peč en krok. To je to. Najboljši učitelj si. Jaz tudi nisem mislil, da ti vrata. Nisem vedel, da sem učitelj. Če rabite nekoga, da vas nauči nekaj težkega v lajfu, Klemen Bučan je pravi za to. To je vsa čast, stari. Ti si vrhunski učenc. Prav ubijel bi te, če ne je bilo tako covid. Res, to sta, res sem vesel.
Klemen, ful ti hvala za tole. Eno veliko napako so naredila, za kar se upravičujem jaz vsem. Klemen, mogel me tudi čelado, ampak ti kot kva street neki ta... Ja, street skater je načeloma, tega nimamo, no. Ampak v resnici je pravila Stiči, za... Za sem bi rabil. Za Kolo Park so pravila, da imaš čelado. Jaz sem jo imel, to sva šele prej pogruntala, malo prepozen, naslednjič čelado. Tudi vi imejte zaščitno opremo. Viš kaj lahko rečem? Nikoli ni prepozno. Ne? Nikoli ni prepozno. Glavno, nikoli se, ni prepozno. Kaj pa jaz zdaj lahko rečem, koliko sem ti rekel zadnjič. Zdaj si sfurov, dobil si feeling, zdaj pa sam trenirati do popolnosti. Vaja. Do popolnosti. Čak, se pravi, zdaj te ponovim, lahko napoveva tvoja nova storitev, ja. Me učim vas lahko lajfa. Ja, vse, profesor Bučan. Profesor Bučan, napišite spodaj, kako mi je šlo. Lahko mi čestitate. Jaz sem v glavnem navdušen. Upam, da sem, da sva koga navdahnila, ja. Da se bo tudi lotil, mogoče skejtanja, mogoče česa drugega. Pridite probat, če ne verjamete, da je to težko, pridite probat. V lepi žogi si lahko sposodite skejt. Tudi Klemen, kje sva, kje te lahko najdejo, še enkrat ponoviva. Kliknite me na Instagram, Klemen Bučan, Instagram, Klemen Bucan, mislim, da sem pa na Facebooku, pa je gor vse, kar delam, od skejtanja, stand-upa, povezovanje dogodkov, dela na radio in tako naprej. In seveda šola učenja. Profesor? Ja, profesor Bučan. Ne, če enkrat, thanks, se bova dezinficirala. Dajte še vi narediti, kaj, okay, kaj ste dolgo odlašali. Obljubam, da vam bo the best. Ajde. A ja, ta video šerite, lajkite, subscribite. Noro bo. Ajde, čau.